Naj cilj je obiskati vseh 212 občin v Sloveniji. In ta teden so v občini Log-Dragomer. To je najna današnja pot, ki nam bo vzela približno 15 minut. In pa še trenutna lestvica top 10. In najna prva stojanka za danes je sendvičarna pri Arviju, kjer si bo prvošla nekaj za pojest. Ponujajo veliko različnih sendvičev in se je res težko odločiti samo za enega. Ampak jaz sem zbrala zajtrk sendvič, matic pa tuninega. Med čakanjem na sendvič pa seveda še obvezna kavica in pa mini rogljiček. In sva že na naslednji lokaciji, Ferjanka. To je priljubljena izletniška točka nad Log-Dragomerjem. Do sem se lahko pripeljete z avtom, nato pa vodijo lahke poti do bližnjih vrhov. Na vrhu stoji lesena koča Brunarica Ferjanka, ki deluje kot samopostrežni bar. Vzameš, kar želiš in denar pustiš v škatli. Midva so si prvošla čaj. To pa še ni vse. Tukaj prirejajo tudi dogodke, kot so poletni večer z glasbo in komedijo, prav tako pa imajo super gugalnico. Ferjanka pa ni samo miren kotiček za sprostitev. Tu je tudi Pump/Dirt Park, ki ga upravlja lokalni kolesarski klub Dr. Mud. Eden od članov kluba nam je povedal, da gre za eno najboljših prog za kolesarjenje v okolici. Ta privablja obiskovalce iz vse Slovenije in celo iz Italije. Proge so zasnovane za hitrost in spretnost, zato je to pravi raj za ljubitelje adrenalina. Cerkev svetega Janeza Krstnika nad Logom pri Brezovici je bila zgrajena v 14. stoletju. Poškodovana je bila v potresu leta 1895 in nato obnovljena v začetku 20. stoletja. Prvotno je imela 2 oltarja, danes ima enega. Zvonik je visok 13 metrov in ima 3 zvonove. Športni center Log je do plezalnega centra Korenjak in zdaj ga gremo preveriti. To je vrhunska destinacija za ljubitelje balvanskega plezanja, saj ponujajo več kot 2000 oprinkov različnih oblik in barv, prav tako je pa primeren za vse stopnje znanja. Ustanovljen je bil iz strasti do plezanja in že od leta 1996 vzgaja mlade plezalce. A ste pripravljeni na plezanje? Gremo! Korenjak je edini klub, ki že zadnje desetletje redno organizira državno prvenstvo v balvanskem plezanju. Na katerem nastopajo najboljši slovenski plezalci, med njimi tudi olimpijska prvakinja Janja Garnbret. Ta plezalni center je res neverjeten. Imela sva se super. Zdaj pa nadaljujemo kar z naslednjo lokacijo. Cerkev svetega Lovrenca nad Dragomerjem naj bi bila najstarejša cerkev v župniji. Prvotno je bila posvečena svetemu Nikolaju, leta 1631 pa so jo preimenovali v svetega Lovrenca.
Ima 33 metrov visok zvonik s 4 zvonovi. Leta 1977 so odkrili freske iz 13. do 15. stoletja, ki prikazujejo prizore Jezusovega življenja. V središču Dragomerja stoji spomenik, ki obeležuje noč iz 25. na 26. junij 1991. Takrat so bile aktivirane sile narodne zaščite in so pomembno prispevale k samosvojitvi Slovenije. Takrat je vojašnica Vrhnika pokrivala območje današnjih 3 občin: Vrhnika, Brezovica in Log Dragomer. Za zadnjo lokacijo so šla pogledat Titov mozaik. Mozaik je postavljen v čast nekdanjemu jugoslovanskemu voditelju Josipu Brozu Titu kot simbol bratstva in enotnosti. Nahaja se ob glavni cesti in vključuje napis, zastave ter rdečo zvezdo. Občina 13 od 212 končana. Log Dragomer bo uvrstila na 13. mesto na najini lestvici. To je to za ta video. Všečkaj in se naroči na najin kanal za še več takih vsebin. Se vidimo v naslednji epizodi. Čau!